sisters and brothers. This is Reverend Satchmo getting ready to beat out this mellow sermon for you. My text this evening is when the saints go marching in. Here come Brother Hickenbottom down the aisle with his trombone. Blow it, boy. Andrej Rozman Roza, lepo vas pozdravljam. Hvala, enako. In vam čestitam za vašo najnovejšo pesniško zbirko. Kakšen je njen naslov? Ja, dvomovinska lirika. Tako sem jo poimenoval. Dvomovinska lirika. Priznam, da sem prvi hip, ko sem videl naslov, prebral ta naslov kot domovinska lirika in bil nekoliko presenečen. No, ja, zato pa je dvomovinska, da ne bi bilo, da bili ljudje tako. Premislim, ker je dvomovinska, ni, mislim, lahko bi bila tudi, lahko bi se reklo, tudi domovinska, ampak meni se zdelo bolj, da ustreza vsebini ta dvomovinska, ne, ker tukaj ne gre za enoznačno navdušenje ali pa oziroma enoznačen pogled na domovino. Ne? Tukaj gre za bolj kompliciran odnos med mano in mojo domovino. Kako se je razvijal ta vaš odnos do domovine? To je tako dolga zgodba. Vi znate zgostiti zgodbo nastanku vesolja v kratek tekst. Tudi, ja, ampak to sem že kje prebral, ne, zdaj to je pa tako osebno, ne, mislim, ne, to je, skratka, če to zgostimo, ne, mislim, bi rekel, da mene presenetlo, ne, mislim, da čist, da preskočim, ne, otroštvo pa mladost, ne, pa pridem takoj v zrela leta tam nekje v svojih poznih 30-ih, ne, me je zelo presenetlo, da v mojih poznih 30-ih se v tem primeru reče, ne vem točno zakaj, pardon, ampak nekaj me fascinira zadnje čase, kako ta svojilni zaimek izginja, ne, mislim, in bom poznaj o tem premišljeval. Skratka, presenetlo me je, kako pri vsem tem poudarjanju ljubezni do domovine, pa domoljubja, ne, ob osamosvojitvi, ne, potem iz tega ni bilo pravzaprav nič konkretnega, ne, da če to primerjam z tistima prejšnjima revolucionarnima časoma, ne, se pravi po prvi svetovni vojni pa po drugi svetovni vojni, ne, je bil ta odnos do slovenstva obakrat izredno poudarjen in tudi, bi rekel, udejanjan, ne, po drugi svetovni vojni, tako bi rekel, smo začeli snemati filme, smo, mislim, če vzameš zdaj, ne, časovno obdobje, 33 let po osamosvojitvi, ne, je, smo zdaj, ne, 33 let po koncu druge svetovne vojne, ne, 33 let, odkar smo bili v teh mejah, kot smo zdaj, se pravi, da skupaj s Primorsko, ne, skupaj z našim morjem, smo bili 33 let po tem času, ne, ko smo bili na zmagovalni strani v drugi svetovni vojni, smo bili leta 78, ne, in če vzameš, kaj so vse do 78-ga leta naredili, ne, klinični center, začeli so delati Cankarjev dom, ne, danes pa, ne, zdaj prizidek hoperi, prizidek k drami, ne, se pravi vse, kar so nam Avstrici oziroma v primeru opere Avstrici, v primeru drame pa ljubljanski Nemci z svojim denarjem zgradili, plačvali kredite še potem, ko so že se izselili v Avstrijo, ne, po prvi svetovni vojni, ne, in smo si mi to prisvojili, dobro, smo si, ampak smo si, takrat še razumeš, smo si prisvojili, smo nacionalizirali, ne, po prvi svetovni vojni, ne, dramo, ne, ampak da do danes niso zgradili enega spodobnega gledališča nacionalnega v Ljubljani,
je pa še kar šokantno, ne, in to se sam recimo najbolj izpostavljene stvari, ali pa to v zadnji sem prebral, Marko Stabej omenil v svoji kolumni, da se zdaj se hvalijo, ne, da bo jeseni bo prišla mladinska nadaljevanka, našo nacionalno televizijo, ne, in to je prva mladinska nadaljevanka, bo je da po 16 letih, ne, na 16 let naredimo eno mladinsko nadaljevanko, ne, ali otroško, se ne vem točno, ne vem zakaj gre, ampak v glavnem enih stvari, ki so pomembne, ne, za narod, ne, in v tem času, ne, ko so pač te sodobni mediji vendarle nekako bolj pomembni, oziroma, ja, bolj pomembni, ne, lahko tudi rečem bolj pomembni, ne, v vsakem primeru imajo večjo moč, ne, kot pa knjiga, ne, o kjeri se tukaj sicer ne bi pogovarjala, ne, ampak v tem času, ne, ko se pravi, ko je zvok besede, ne, zaradi tehnologije nekako pomembnejši od branja, ne. Mislim, branje je čudovita reč, zelo koristna, ne, ampak mladostniki pa ocenjujejo, pa doživljajo svoj odnos do jezika, predvsem glede na to, kaj slišijo in ljudje zmeri manj slišijo slovenščino, ne, zmeri več slišijo tuje jezike, ne, mi dobro, moramo biti dvojezični, ne, če hočemo imeti eno normalno kulturno ponudbo, ampak vendarle, da je tako hudo, ne, bi si človek, mislim, težko predstavljal, da je nek narod, ki je ponosen na to, da ima svojo državo, ne, tako nič ne naredi za temelj te svoje identitete, se pravi za svoj jezik. Ne. In to je tisto, kar vas je nekako nagovorilo, prepričalo. Ja, to me je še kar zgrožilo. Šokiralo, ne. To me je še kar šokiralo, drugo, kar me je šokiralo, je bila pa ta izguba samostojnosti. Ne. Ljudje so šli na referendum, ali plebiscit, se mu reče, ne, zdaj, zato, da so odgovorili na vprašanje, ali želite, da je Republika Slovenija samostojna država. Ne. Je bilo vprašanje, ne, in zdaj potem je bilo kar nekrat postalo samoumevno, da naš namen ni samostojnost, ampak je naš namen vključitev vse te integracije, ne, ki so pa, ne, sploh ta vojaška, ne, v kjeri smo, ne, je pa zelo problematično spolitizirana, ne, zdaj le v tej vojni v Gazi, ne, je to še toliko bolj boleče, bilo je pa tudi že v Afganistanu, da ne rečem v Iraku, ne. Skratka, to, kako smo se mi odpovedali te svoje suverenosti, ne, se mi je zdelo pa tudi boleče, ne. Takrat, ko so delali propagando, ne, za vstop v NATO, moram reči, da me je to zelo prizadelo, ne. Mislim, takrat se je tudi nekako vse podarilo, ne, takrat je LDS propadla totalno, zaradi tega, ki je izgubila svoje voljivce, ne. Ljudje, ki so verjeli v LDS, ne, so bili šokirani nad tem, kako nas je ta združba, ne, potegnila v nekaj, ne, kjer smo v Vilniuško oziroma, kot rečejo, skladno z ruskim imenom za glavno mesto Litve, ne, Vilensko deklaracijo, ne, ki je Vilna, to, kakor jaz vem, to je rusko ime za to mesto. Ne. Vrniva se k vaši knjigi. Omenili ste Gazo in vi ste napisali tudi pesem o Palestini. Bi nam to pesem, prosim, prebrali. O, Jezus. Ja, to sem napisal že januarja in nažalost se ni nič spremenilo, razen tak, bi rekel, te malenkosti, da je naša država priznala Palestino, ne, ker pa mislim, da ni nažalost čist nič spremenilo, ne, za ljudi, ki tam še zmeri umirajo. Pesem za Palestino. Država dveh povsem različnih polovic, tiste z vsemi in tiste brez vseh pravic, je po nekih čudnih standardih demokracija, ki del prebivalcev sistematično pobija, a ima menda vso pravico, da se brani pred ljudmi, ki svoje zemlje so bili pregnani.
In naš veliki vojaški brat, ki skrbi, da je dovolj granat za nenehno masakriranje ljudi, pričakuje od zahodne javnosti, da bo rajši pozabila tudi ta zločin, kot si kvarila razpoloženje z njim, saj pa ve, da je za njo demokracija, ki samo drugačne in druge pobija, dosti boljša kot pa kakšna diktatura, ki ji vladata cenzura in režim, ki trpinči svoje in nima založenih trgovin. A pobitih otrok in celih družin, mest spremenjenih v kup ruševin in tega, da gre za človeške živali, ki jih bodo pobili ali pregnali, se pozabiti ne sme in se tudi ne da. In če prebivalci bogatega dela sveta ne dosežemo takojšnje prekinitve te morije, smo se znašli na napačni strani zgodovine ob teh, ki skušajo svoj imperialni status reševati, s tem, da rinejo cel svet v krval prepad. Namesto, da bi šli na tisto pot, ki pelje v mir in blaginjo povsod. V mir prav povsod, ki bo možen šele, ko bo na svetu prostor za vse. Andrej Rozman Roza, hvala, ker ste prebrali pesem z naslovom Pesem za Palestino. Ko sem vas poslušal pri vašem prvem nekoliko daljšem odgovoru, sem dobil občutek, da ste pravzaprav zgleden državljan. Državljan, oseba, ki se res postavi za neke stvari, ki so pomembne za skupnost, za javnost. Pa ne bo to jezik, narava slovenstva in tako naprej. O čem se pišete? Kaj vse vas vznemirja in nagovarja? Ja. Tule so pač zbrane pesmi, ki sem jih najprej tista prva, najstarejša, ne, je Intro nacionala. To sem napisal takrat, ko me je prizadelo to, kaj se je zgodilo z izbrisanimi, ne, s temi, ne, kako je ta nacionalistična revolucija, ne, mislim, prizadela pravzaprav naš narod, ne, s tem, da smo postali, mislim, da smo izkoristili neko situacijo in to dost množično, ne, je to v očitno v ljudeh tukajšnjih, ne, v slovenstvu, da so izrazito sovražno delovali napram ljudem, ki so se rodili drugje in no, to je najstarejša pesem, potem je pesem o bukvi, ki so jo podarali zato, da so gradili ta prizidek k operi, ki se mi zdi tudi, mislim, sej pač drevesa seveda morajo padati, sem pa tja, ne, tudi za kakšne, mislim, kulturne dobrine, ampak tukaj se mi zdelo zelo problematično in se mi zdi še zdaj to, da nimamo spoštovanja, no, do stare arhitekture, pa da ne znamo novih kulturnih hramov graditi v tej samostojnosti. Ne? In potem se začnejo v tej knjigi. Se upravičujem, rekli ste, ne znamo, mogoče ne želimo. Naprimer, Kolizej, ki so ga porušili in omogočili palačo, kot je Schellenburgova palača, ne? Kapitalski interes je tukaj razviden. No, seveda, ja, lahko rečemo, ne želimo, ne, sej, pak, tako, ja, seveda, ne, sej, pač nismo, nekak nismo zmožni, kot, ne, mislim, ja, pač ne počnemo tega, ne, mislim. Ja, pač delajo investicijske stanovanja, ne? Stanovanja kot naložbe gradijo v centru mesta, ko, mislim, ubijajo v bistvu center prestolnice, se manje otrok, se manje mladine, ne, izganjajo šolo umetniško iz Križank, ne, recimo, ta, to se meni zdi zelo problematično, ne, da, ne, seveda festival Ljubljana, se je lepo, da imajo čudovite koncerte, ne, pa še kaj, kar organizirajo, ne, ampak vendarle v mestu mi rabimo tudi kreativno mladino, ne, mogoče celo bolj kot najbolj bi rekel, najboljše koncerte, ne, najbolj.
V enem izmed prejšnjih odgovorov ste omenili tudi izbrisane. Ali v Republiki Sloveniji vemo dovolj o tej njihovi usodi? Ja, jaz mislim, da še vedno ne toliko, da bi prepričalo, bi rekel, dost resno množico državljank in državljanov, da je bil to res en velik zločin, ki smo ga zakrivili kot narod. Ne? Zdaj, o tem je bil en film, ne, kar jaz vem, ne, Miha Mazzini je posnel film Izbrisana in ne vem, če je bilo še kaj takega, ne, in tudi ta film, za vprašanje, koliko ljudi je videlo, ne, in tukaj je spet en problem, ki se navezuje na tisto, ker sem prej govoril, ne, kako slabo ravnamo svojo kulturno produkcijo, ne, prvič jo razmeroma malo imamo, nekako bi rekel naključno se to dogaja, ne? Mislim, tako nimamo enega, se mi zdi, da nimamo prav sistematičnega načina produkcije filmov, recimo o pomembnih družbenih tematikah, ampak tudi tisto, kar imamo, ne, tisto, kar smo sproducirali, ne, je ponavadi nedosegljivo. Ne. Zdaj ne vem konkretno za ta film, a je na DVD-ju dosegljiv ali ni dosegljiv, a je dosegljiv na kakšnem plačilni platformi. Ne. Ampak ogromno filmov, ne, ki smo jih naredili, je nedosegljivih. Ne. Mislim, morali bi delati na tem. Ne? Mislim, da ne govorimo o filmih, ki so jih posneli še v prejšnji Jugoslaviji. Ne? Ogromno čudovitih filmov je najmanj zanimivih, ne? Za pogled na tisti čas, ki jih človek nikjer nima dobiti. Jih imajo v arhivu, v filmskem arhivu, ne? V te Grubarjevi palači, ampak ne pride do DVD-ja. Ne? Nimamo, ne vem, trenutke odločitve, pa še Jara gospoda, pa še družinski dnevnik, pa še bi lahko našteval. So filmi, ki jih ljudje ne poznajo, pa bi bilo zelo dobro za našo identiteto, no, ampak te sem izpeljal stran od Izbrisanih. Ne. Skratka, mislim, da bi bilo treba še kaj, še kakšno kulturno, predvsem kulturno, mislim, predvsem kakšen film, nadaljevanko, ne, s to problematiko, da bi bilo treba posneti. Se strinjam z vami. Vi pišete lahko o zelo konkretnih temah. Življenjskih temah, ki se dogajajo, ki se zgodijo lahko enkrat, lahko se ponavljajo, lahko so neke vrste mentalno stanje. In me zanima, kako pesnite, kako besedujete te zelo konkretne situacije? Ja, tako iskreno rečeno sem se že tega malo ustrašil, ne, da že malo preveč konkretno pišem. Ne. Tako da, ne vem, pač me se odločim, ne, nekako pride čas, ko se počutim, da moram in potem nekaj napišem, ne, marsikatero pesem sem precej hitro napisal, ne, enostavno se je nekako nabralo v meni, da nekaj, kar sem moral povedati, ne. No, ampak potem se mi že prav ta pesem o Palestini, pa še kakšne te, o teh časih, v ki jih živimo, ne, se mi včasih zdijo že malo preveč konkretne, ne, me prav boli, da se čutim dolžnega tako reagirati, ne, tako rajši bi šel v ene zgodbe, ne, v neko fikcijo, tako se tudi trudim, ne, pisati fikcijo, ki seveda ni brez odnosa do realnosti, ne, ampak vendarle to je. Me nekaj tako prizadane, da se čutim dolžnega napisati. In mi tudi neka muza, ne, je tukaj, ki je spravi, ne, so marskiri, te žleht politiki so mi na žalost tudi taki inspiratori, ne. Ja. Andrej Rozman Roza, pomemben del vaše poezije so tudi rime. In vi pravzaprav zmerom znova presenečate, ker zmerom znova najdete tudi nove rime. In me zanima ta vaš odnos do rim. Se tikate, kako jih najdete, kako jih iščete? Ja, iščem in potem včasih najdem, včasih pa tudi ne najdem. Ne?
Tako kaj naredite takrat? Ja, bar si kdaj česa nek dokončan. Pa imam pač tist fajl z množico nedokončanih pesmi, pa se mi kdaj zgodi, ko ne vem, kaj bi počel, pa mal tam gledam, če je kaj uporabnega, iz česar bi kaj lahko spletu. Ne? Drugače pa jaz te ne želim, mislim, preveč ponavljati te konvencionalne rime. Imel sem srečo, da sem začel nedoločnike brezi pisati, ne, in sem na ta način recimo prišel. Pridobili bazen besed, ne? Tako. Ampak tako, več ali manj se pa trudim pisati v prozi, čim bolj se trudim pisati v prozi, pa me vedno znova odnese v, tudi v rime. Ne, ampak tako, ja. Kaj pa ritem? Namreč v te knjigi so mnoge pesmi z opombo. Ta pesem je nastala ob te in te pesmi, ob tem in tem komadu. Ja, to je pa en del teh pesmi, ne, ko sem jih pa pisal, potem, ko sem najprej sem pisal pesmi o jeziku, ne, in potem sem pisal pesmi tudi o odnosu do narave, pa do družbe. Ne? Rekel, take malo politične ali pa angažirane pesmi, ki smo jih peli. Ne? To so v osnovi pesmi, ki smo jih peli v teh zaničniških srečanjih, na zaničniških srečanjih in so narejene na znane melodije. Ne? Zanimivo je, da so bile to so tak, mislim, When the Saints, We Shall Not Be Moved, ne? Pač taki razni ameriški, več ali manj izvorno krščanski hiti, da rečem. Ne? Skoraj vse pesmi, ki so mnoge od njih postale potem v času vietnamske vojne, ne, so dobile mečken spremenjena besedila ali pa niti ne, pa so bile uporabljena, ne, za kot protestne pesmi, so bile v veliki meri v osnovi verske pesmi, ne, v teh evangeličanskih gospel cerkvah se jih je pelo in zaradi tega sem jih to naredil, pač sem naredil pač nova besedila, ker se mi je zdelo, da je fajn, če ljudje pojejo, ljudje so veseli, če pojejo, no, in sem jaz potem začel delati na te melodije pesmi, ne, so tudi recimo sta na Let's Twist Again pa na Rock and Roll Music od Chuck Berryja, ne, sem naredil besedilo, ki se mi zdelo tudi, da je tako, da je fajn, da jaz povem nekaj preko te glasbe, ne, s pomočjo te glasbe, no, da povem nekaj svojega, ne, pri Rock and Roll Music sem nekako, bi rekel, svoj odnos do rock and rolla nekako v pesnju, pri Let's Twist Again je pa prevedeno, ne, Let's Twist Again je uživajmo, ne, uživajmo je pa tudi taka, da niso vse samo kritične, ampak da so ene tudi optimistične. Bi nam prosim prebrali kakšno takšno pesem? Tale je recimo zanimiva, ne, da se mi je odprlo na njej, to je When the Saints Go Marching In. Da bo čeprav čez mnogo let prijazen in pravičen svet, hočem tudi jaz prispevati zraven, da nekoč bo boljši svet. Za svet brez vojn, lačnih otrok, brez grabežljivih zlobnih rok, hočem tudi jaz prispevati zraven, da nekoč bo boljši svet. Da več profit ne bo vladar, ki za življenja ni mu mar, hočem tudi jaz prispevati zraven, da nekoč bo boljši svet. Ker naš planet je tisti kraj, kjer imamo peku ali raj. Hočem tudi jaz prispevati zraven, da nekoč bo boljši svet. Da bodo vsi svetniki že z tega sveta pregnali gorje. Hočem tudi jaz prispevati zraven, da nekoč bo boljši svet. Vse seveda te reference ponavlja, tako da mogoče kot sama poezija, ne, jaz ne vem, se ne upam soditi, ampak tako, mi je pa zanimiv, sploh tako, ne, ker recimo pač ljudje pišejo sonete, je tudi nekakšen vzorc, ne,
Sonet je tudi ena taka struktura, ne? In zakaj ne bi bila struktura tudi rock and roll music, ne, recimo, ne? Jaz bi rekel, na to tako gledam, ne? Andrej Rozman-Roza, hvala vam za vaše branje in za vaš dialog s popularno kulturo. Nekatere svoje pesmi ste napisali na podlagi Avsenikov, Leonarda Cohena in tako naprej. In ta ritem se nekako čuti tudi v vaših pesmih. Še dve kratki vprašanji pred koncem najnega pogovora. Najprej me zanima odnos založbe do vaše knjige. Ali je bila založba korektna? Mislim, da ja. Založba je bila korektna. Sem vesel. Se vprašal, kdo bi jo oblikoval. Sem rekel Radovan Jenko in zdaj da imam to težavo, da mi vsi reče, joj, kakšna krasna knjiga. Ne? In se, še ben mi ni prav, zmer imam občutek, da govorijo samo o oblikovalcu, ker je res lepa knjiga, ne? Na vides. Ne? Ampak tako, tako in, ja, zakaj ne bi bila. Te rešitve z lipisi so zelo ustvarjalne, zelo simpatične, ne? Nekako, kot da bi pesem odmevala še v nekem dodatnem življenju. Potem pa ste nekoliko že pripovedovali o tem, kako iščete rime, kako jih najdete, včasih tudi ne. Pa me zanima ta ustvarjalni avtorski pesniški užitek. Kako uživate, kako imate nek občutek, to je zdaj res to, nek občutek gotovosti, zadovoljstvo? Ja, tako to je, ne, mislim, to je vedno, ne, nekako je pač iz muke, potem, mislim, se, nekaj se matraš, ne, seveda, pa strah te je, da ne bo ratalo, ali pa da ne bo, mislim, da ne bo tako dobro, kot bi si želel, ali pa kot v enem trenutku imaš občutek, da je vse tako dobro narejeno, pa se potem bojiš, da in dostkrat se izkaže, da v resnici ni tako dobro narejeno, ampak potem enkrat čez čas pa rečeš, vidiš, pa je bilo, pa je dobro, ne? In je to tako, ne? Pač potem je veselje, ne? Potem je veselje vsakega, ki nekaj dela, ne? Si predstavljam, ne? Tudi če, ne vem, vrtnar ali pa marsikdo, ne? Da zdaj, jaz ne bi vsakem delu užival, ne? Ampak ne, kakšna dela, mislim, ogromno dela, mim grede rečeno, se mi zdi škodljivga, ne, meni se zdi tako, tak velik problem, da je delo taka vrednota, kot toliko ljudi dela v bistvu slabe reči, ne, pa zato dobivajo denar. No, ampak, če pa imaš občutek, da si naredil nekaj, ker je dobrega, ne, se, pa seveda je pa to usrečuje. Je pa to dober občutek, ne. Še to, ali ste izid knjige preznovali? Mah, skoraj da ne, malo šampanca smo popili, ko smo se dobili oblikovalcu, urednica, pa jaz, ne, po prvem stiku z knjigo, tako, v Novem mestu sem imel predstavitev, vesel sem, ne, da je to novomeška založba, jaz imam, tako Novo mesto mi blizu, sem tam v bližini nekaj časa živo in tako da, zaprav zelo pa nismo, ne, jaz mislim, da kakšen žur še bi si zaslužila. Andrej Rozman-Roza, hvala vam za dobro opravljeno delo in hvala za pogovor. Ja, hvala tudi vam za vsa ta vprašanja.